Zaradi tega je v petih volilnih enotah prišlo do spremembe pri delitvi mandatov, ko so se upoštevali ostanki glasov na ravni države. Pojavilo se je tudi vprašanje, ali bi morali rezultate preveriti še z ročnim preračunavanjem. Predsednik DVK Peter Golob je to pokomentiral takole. Profesor dr. Bauer z Fakultete za matematiko in fiziko je jasno razložil, kako je z ročnim preračunavanjem. To pravzaprav pomeni, da rabiš nekaj sto ljudi in nekaj mesecev, da dejansko prideš do končnega rezultata, in poudaril je tudi to, da je prepričan, da bi ob ročnem ugotavljanju izida prišlo do napake. No, a ustavni pravnik Jurij Toplak je matematično stroko dobesedno demantiral. Sam je namreč v pičlih treh urah izračunal, koliko poslanskih sedežev dobi katera stranka. Rezultati pa so enaki kot popravljeni računalniški. Doktor Toplak, lepo pozdravljeni. Dobro večer. Zakaj pravzaprav ne ste se lotili tega računanja? Kaj ste želeli s tem dokazati? Ko volilna komisija posreduje javnosti različne rezultate in sporoča, da se je motila, in tudi v zadnjih tednih smo videli, da je bilo veliko napak v postopku, potem nisem mogel verjeti temu, kar objavljajo, in sem se želel sam prepričati, kateri so res izvoljeni poslanci. Bi glede na to, ne, kar ste nam predstavili, kar ste delili tudi konec koncev svetovno javnostjo, bi moralo za to vodstvo DVK prevzeti kakršnokoli odgovornost, po vašem mnenju? Predsednik Državne volilne komisije je posredoval javnosti nepojmljive neresnice. Ali je to zato, ker ne pozna svojega dela in ne ve, o čem govori, ali pa je to storil zavestno, da je posredoval neresnice, tega ne vem. V vsakem primeru pa mislim, da mora država imeti v volilnem organu ljudi, ki jim volivci lahko zaupajo. Samo v takem primeru bodo volivci tudi lahko sprejemali rezultat za poštenega. In mislim, da je nov državni zbor, je ima tudi nalogo, bi moral imeti nalogo, da izbere takšno novo vodstvo Državne volilne komisije, ki bo uživalo zaupanje različnih političnih strani, in s tem tudi zaupanje volivcev. To vodstvo volilne komisije nima več zaupanja volivcev in po mojem tudi stroke ne, in politike po mojem tudi ne. Ja, ravno to je bilo še moje zadnje vprašanje. Omenili ste zaupanje, ne? Pred nami pa so letos še dvoje volitve, predsedniške in pa lokalne. Nas mora kaj skrbeti, če ne pride do teh menjav, ki ste jih omenjali? Mene kot volivca skrbi, ker v zadnjih 30 letih se ne spomnim volitev, kjer bi šlo toliko reči na robe kot pri teh volitvah. In za demokracijo je nevarno, če volivci in stroka nimajo zaupanja v tiste, ki vodijo volitve. Najlepša hvala, gospod Toplak, za vaš čas in pa srečo.